Za ogenjčke potrebujemo preste katerekoli oblike. Jaz sem uporabila dolge ravne preste, temno čokolado za peko, maslo ali margarino, mleko in bombone M&M's. Najprej v kozici stopimo čokolado, jaz sem uporabila okrog 100 gramov. Med topljenjem čokolade dodamo še žličko margarine ali masla in malo mleka. Ko pridete do željene gostote, ki naj ne bo preredka, dodate zdrobljene preste. Čim manjše so preste, tem manjši bodo ogenjčki. Na papir za peko damo preste oblite s čokolado, ki so oblikovane v kupčke, in jim na vrhu dodamo še bombone M&M's. Jaz sem uporabila le rdeče, rumene in oranžne. Da se vse skupaj strdi, počakamo nekaj ur in naši odlični ogenjčki so končani. Za vročo čokolado potrebujemo belo čokolado, mleko, barvilo in dodatke, na primer marshmallows, gumijaste črve, stepeno smetano in tako naprej. Koliko dodamo mleka, je odvisno od gostote, kakršno želimo imeti. Najprej stopimo belo čokolado, ki jo dolijemo mleku, ko se začnejo pojavljati mehurčki ob steni kozice. Nato dodamo zeleno barvilo ter različne dodatke, kot so na primer marshmallows, gumijasti črvi, stepena smetana in tako naprej.